dogodek, ker ti ostane življenje. Boste videli. Ja, super, prekmurski derbi, pač to se čaka. Nekaj neverjetnega, kot te to gnes tudi doživeli, pa vidi. Prekmurje diha, živi za nogomet. Navijamo za Muro. Mislim, da bo Mura zmagala, samo upam, da Nafta. Familija, potem pa Mura. To je ta ljubezen, ja. Za Nafto! Či smo, boljši smo. Vsi koma čakamo prvo ligo, no. 3-4, Mura! Mura! Ko rastem z Nafto in ostala bom z Nafto do konca življenja.